Del sol je obnovený pre Nova Report 26. november 2019. Kot vidimo, smo pa zdaj že res v zaključni fazi, se pravi, gradbena dela so v veliki večini opravljena, sledi še nekaj čiščenja, delna ureditev okolice in potem je to to. Tako da za naslednje leto, ki bo zapisano z 2020, imamo torej odlične obete. Deo Soli in Victo Mitra.